Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni v oddaji Kdo vam laže. Tudi ta teden so vam lagali, morda celo bolj, kot ste navajeni, ne samo predsednik vlade, ampak tudi večinski mediji, ki to počnejo zato, da prikrivajo nečedne rabote oblasti. Kaj se je ta teden dogajalo, kaj je bilo tisto, ki je najbolj sporno, bomo danes govorili v studiu z mojima gostoma. Gre za afero Lepa NH, ki se je zaposlila na Sovi, o nesmotrni porabi 74,5 milijona denarja za projekte, za zgolj za projekte na dveh ministrstvih in seveda o precej praznih in neresnih odgovorih predsednika vlade na poslanska vprašanja. Z mano v studiju pozdravljam Miloša Čiriča, pozdravljeni. In Petra Jančiča. Pozdravljeni. Poglejmo si za začetek, kaj se je dogajalo na Sovi oziroma kakšne povezave ima Marjan Šarec in njegov svetovalec Damir Črnčec z famozno Lepo NH oziroma kaj konkretno je danes odgovoril Marjan Šarec na vprašanje, ali jo sploh pozna. Poznate osebno NH in pa kako to, da je dobila službo na Sovi? Službo je dobila zato, ker se je prijavila in je šlo to vse po postopkih. Poznate osebno? Poznam jo že dolgo nazaj, že dolgo pa se nisva srečala. Potem pa še tale zapis na Facebooku, a boste odstopili, če se karkoli izkaže, da ni bilo resnično? Ne bo se nič izkazalo, ker delamo po pravilih. Ne bo se nič izkazalo, gospod Čirič. Precej suvereno zadeva, pa ni tako preprosta in da je vse po pravilih, vsaj po tem, kar vemo, kaj je ugotovila Komisija za nadzor varnostno-obveščevalnih služb. Ja, to bo glavna stvar, bo pravzaprav to, kaj so oni ugotovili. Ne? Ker ali nekdo nekoga pozna ali ne, sem Sloveniji je pač dejstvo, da je ena polovica Slovencev sorodstvo z drugo polovico. Vsi se med sabo poznamo, se pravi, to ne bi smel biti glavni razlog. Če pa seveda niso se procedure spoštovali, ne, pa da se bo pokazali, da to je ravno drugače kot je, takrat bo bil po resnih težavah. Gospod Jančič, vi ste to spremljali v državnem zboru. Nekako naj bi bila zaposlena na neko delovno mesto, ki sploh ni sistemizirano, oziroma precej nenavadno delovno mesto, tako da je težko verjeti, da so bili vsi postopki taki, kot bi morali biti. Jaz bi najprej opozoril, da smo bili priča popolnoma neverjetni reakciji skoraj vseh največjih medijev v državi, ne, ki po objavi te zgodbe, ne, o zaposlitvi na Sovi, ki bi naj bila zaradi nekih osebnih povezav, ko je največja opozicijska stranka s 25 poslanci uradno in javno zahtevala, da se to preveri, niso reagirali, niso poročali, tudi niso spremljali dogajanja. Ne. Tudi vedeli niso, da so nadzorniki šli na Sovo, ne, ker niso imeli novinarjev tam. Ne. Potem so pozneje pač pozemali tisto, kar smo delali novinari izven največjih medijev. Ne. To, jaz se spomnim, ko sem bil 10 let nazaj sam v največjih medijih, to je sramota. Ne, to ne pomeni, da si levi ali pa desni urednik, če se ti to zgodi v tvojem mediju, pomeni, da ne upravlja svojega temeljnega poslanstva in dela. Ne, to so pa stvari, ki se ne dajo skriti. Da se te stvari preverjajo, to pa ja vidiš. Ne. To pa ljudje potem bodo začeli počas sami rajši spremljati, kaj se dogaja v državnem zboru, kot preko medijev, ki bi to morali za njih početi. Ker ti prikrivajo stvari. Ne. Zdaj, dodatna stvar, ki se pa je zgodila, ne. Zdaj, ko pa je prišlo ven, ne, da je bila neka zaposlitev, da se premier tudi pozna za zaposleno, kot je povedal, ne. Zdaj, vprašanje je, ali je kaj vplivo ali ne, ne. Bi pa še dodaten fenomen, ne. Ko so pa začeli objavljati demantije nenadoma, ne. Pa njihovi bralci, kakor jaz to vidim, absolutno niso mogli razumeti, o čem sploh pišejo. Ker jim je manjkala zgodba, ker zgodbe pa prej niso objavili. Ne? In če so hteli ugotoviti, zakaj se tu sploh gre, so morali iti prebrati gospoda Požarja ali pa ne vem, spletni časopis ali pa na Twitter pogledati, ne? Ker velikih medijih je luknja. In to imamo nek občutek, ali vlada te medije res popolnoma obvladuje z denarjem preko državnih podjetij, to, kar so Pipco zdaj ustavili Požarju, ker je poreden pa grdo piše, ne? A celo lastniško jih obvladuje, ali kaj je, ne? Ta slika je zastrašujoča. Ne? Zdaj, dogajanje pa sicer normalno. Tudi po svetu so škandali, se preverja. Ne? V Ameriki smo imeli velikanski škandal, če se spomnite, z Moniko Levinski, ne? Kjer je moral predsednik celo v kongresu na zaslišanja. Tudi zdaj imajo tam velik škandal, ker njihovemu predsedniku očitajo neko vplivanje na Ukrajino, on pa nazaj, ne? Svojemu potencialnemu protikandidatu, da so tam goljufali. Ne? To je normalno, ne? Ampak te stvari se razčiščujejo v
kongresih, parlamentih in to mediji spremljajo. Če mediji tega ne spremljajo, pa mene res strah velike. Ne? Zdaj več ne more skriti, ker se je že sam šef začel on govoriti ne, tisto, kar bi mogel pri medijem pojasnjevati, pa oni pisati. Menite, da je ta vpliv tako velik na te medije, da gre, ali gre zgolj za neko prirojeno servilnost do vlade? Se mi to izrazito napačna strategija teh medijev. Ne? Te ljudje ne želijo po naravi, mi ne želimo med možgani, ne želijo med praznih lukenj. Ne? Se pravi, nekaj se dogaja, nekaj slišijo, odgovorov ne dobijo. Kam bo šli iskati odgovore? Iskati bojo tam, ki jih lahko najdejo. Na Požar report, na Novo 24, na spletni časopis, na Portal Plus. In to so štirje mediji, ki pravzaprav poročajo o vseh stvarih in definirajo in bo ljudje začeli to gledati. Ljudje želijo vedeti. Bo želi eno pogledati, bo drugo, bo šli gledati, potem grejo pa na mainstream medije, ne? Na mainstream medije pa ne dobijo odgovora. In tako se počasi selijo gledalci, pa poslušalci in bralci. To je vse v bistvu zelo velika strateška napaka. Jaz se s Petrom popolnoma strinjam. Ne? Ljudje, ti ne moreš ne kot novinar ne poročati o nečemu, sploh ne v času, ki se ne da blokirati novic. Veste, internet je dosegel to, da je neizvedljivo blokirati karkoli. Nekaj se dogaja. A namesto, da bi dal, če želijo drugače, dal saj svojo interpretacijo dogodkov, naredijo tako, da nič ne dajo, se pravi, obljavljajo na druga interpretacija. In to se ljudje selijo. In v takih spopadih, v takih bitkah, seveda začneš verjeti tistemu, ki ti daje več informacij, bolj konstantno. Ne? In to se bo spremenilo. Tukaj se mi zdi zelo, zelo napačna strategija. Tudi tistih, ki vladi želijo pomagati. No, jaz se tukaj ne bom strinjal z vami. Ne. Jaz mislim, da je to dobro za nas. Ne. Namreč beležimo rekordne branosti. Tako da hvala Bogu, da se nekako počasi uravnotežuje ta prostor. Ampak morda ocena. Kaj menite, v katero smer bo šla ta afera? Bo lahko Šarec tudi tokrat se izvlekel ven za temi naprimer odgovor na vprašanje, ali boste odstopili, če to ni res? Ne, to sigurno, mi vse prav delamo, sploh ne da možnosti. Bo lahko tukaj bo kaka praska ostala? Ne? Lejte, za tega vlada ne bo patla, ne? Če to je pogovarjamo. Ne? Je pa res, da vse te praske počas načenjajo vse skupaj. Tega je vse več in več. In seveda, problem je to, da se zdaj, ker je ratov resen spopad, v takem spopadu, na tak način, nobena vlada ne more zdržati. Dolgoročno se ne da vzdržati. In to je vse več prask, vse več stvari daje in kar je pomembno, ljudje vse več stvari povedo. Eno leto je minil. Veste, po enem letu ne, je toleranca ljudi se zmanjša in tudi novinari predtem so bili, če bi to kdorkoli drug kot požar, kot Bojan Požar, ne, ki ga pravzaprav, to imam prav, v resnici ga večina novinarjev jih ne gleda z največjim prizanesljivostjo ne, in se je pravzaprav zato to postavila tako, kot se je postavila. Ne. Če bi kdo drug bil to, bi z tega že takrat kratalo malo drugačen odziv. Ampak spet, v tem spopadu on ne morejo zmagati. Zato, ker se bo to nadaljeval in v končni fazi, v taki zgodbi, je pa še en problem, na katerega bi rad upozoril, ne, da vlada tudi za tega delati ne bo mogla. Ko si ti v takim, po takim pritiskom, ne, pa take stvari, ko se ukvarjaš sam s sabo, ne delaš. Ne gospodarstvo, ne tem, ker vsak je pa vendarle, njegov problem je tisto, kar jaz čutim kot nelagodje. In ko se počutim nelagodne, poskušam to odpraviti. No, to je psihološko normalno. Vlada veliko stvari itak ne more narediti, je primer tudi sam povedal, recimo ne more nepremičninskega davka, ker nimajo večine in drugih nepopularnih stvari, tako da strašne škode tudi ni. Tudi, ko gre ja za ta, ko gre za ta konkreten primer, se bo preveril v komisiji za nadzor obveščevalnih služb, zato jo imamo, je prav, da se te stvari preverijo tudi kot nek vzgled za naprej. Mi smo takšna država, da se zlorabljajo institucije in se zaposluje ljudi, ki so tvoji bližnji ali pa ki so v tvoji stranki, ne, to ni nobena skrivnost in prav je, da smo tu previdni. Ne. Vse imamo še vedno odprt primer tudi gospoda Kralja, ki ga primer razrešuje, zato ker je poklical ne, neko nadzornico državnega podjetja, da je treba tam imenovati gospoda Šoltesa za direktorja, kar je točno to, ne, da tam je bil pa dokaz. Ne, in to vse dogaja v skupnosti in prav je, da smo na to pozorni in da se, če so neki resni sumi, kar v tem primeru se je zgodilo, pač to preveri. Zdaj, če se bo pokazalo, da je postopek nesporen čist, ne bo zadeva pač utonila pozabo, če ne bo pa tu še večji škandal. No, škandal pa je zaradi reakcije, predvsem zdaj. Ne? Ker prva reakcija je bila pa dejansko popolnoma neverjetna. No, če so se prej vsi ukvarjali s tem požarjem,
ko so državni mediji servirali informacije, da bi ga diskreditirali, smo to vsi vedeli, ker v drugih pa niso istih informacij objavili, ne? Takrat so vsi veliki mediji o tem pisali. Bolj pa požar nekaj objavi neprijetnega za vlado, vsi tiho, vsi stran roke, celo ko največja opozicijska stranka uradno zahteva preverjanje, vsi stran roke. Ne? To kaže na dobesedno ono velikanski nadzor, kako si jim drugače to predstavljajo, na temi mediji, ki jim nekdo komandira, kako ne delajo in kako se ne obnašajo. Ali pa sami vejo, da se morajo tako. Samo vseeno, gledaj, tukaj je tako, nikjer na svetu ni drugače, da se razumemo. Zmerom se zbira potem, koga poznaš. Zato, ker tistemu tudi zaupaš, ker zaupanje je predpogoj. Ampak to ni problem, ali poznaš koga ali ne poznaš. Problem je, ali si ti usposobljen za to delo, ali si kvaliteten in ali si delal po procedurah, kot so predpisane. Se pravi, če procedure niso bile spoštovane, če nekdo ni usposobljen ali pa če se ustvarilo delovno mesto, za katerega ni nobenega pametnega razloga, da ga imaš, ne? V tem primeru pa to je problem. Dejansko se je v preteklosti v obveščevalni službi naši, ne? Veliko zlorab dogajalo. Jaz sam vem za nekaj primerov, vem, da je v času, ko smo imeli predsednika republike, ki je bil zelo bolan, so zaposleni iz obveščevalne službe morali pač po svetu hoditi po določene države, tudi eksotične, da bi iskali zdravila. Ne? To je zelo ostalo. Ne? To se je dogajalo. Tako so se zadeva, dogajale in se danes najbolj sudi, kakšna zloraba dogaja. Ne? Zadeva je tukaj tudi toliko problematična, ker namreč Sova in vojaška varnostna služba ne rabi z razpisom zaposlovati, ima to možnost. A ne? In je verjetnost, da pride do zlorabe tukaj večja, če ni pravilnega nadzora. Ne? Ja, sem spet pravim. Glavna stvar je v tem, ali je neka stvar ustrezna ali ne. Sam razpis je irelevantna stvar. Samo, če pa jaz zaposlim nekoga, ki je, ne vem, ki je vodovodar, ne? Zaposlim ga pa na mesto jedrske fizike, v recimo hidroelektrarno, ne? Mislim, v jedrsko elektrarno, ne? Ja, to pa seveda bom težko upravičil s tem, da to delovno mesto potrebujem. In če se to dokaj izkaže, ne, in to bo kno ugotovo, ne, v tem primeru bo pa resen problem. Ampak da se vrnem, bi mogel Šarec odstopiti, če se to ugotovi. Gledajte, mi realno... Gledajte, da trdi, da ni nič narobe, da je on je očitno že preveril. Realno mi pretiravamo za temi stvarmi. Ne? Pretiravamo prav je, da se preveri, a ne pa zdaj ravno zaradi tega zahtevati ni... zamenjave vlade. To pa je pretirano. Gledajte, mi smo šli tako daleč s temi stvarmi že, ne? Da vse skupaj, da se pri nas zahteva, da imamo same kandidate za svetnike, apostole ali pa saj papeže. Ne? Zdaj, tega ni. Zame je najpomembnejša stvar, da nekdo dobro opravlja svoje delo in, primer, in ima dela tako ali ne. Veste, treba... Ta vlada dobro opravlja svoje delo. Ne, ta problem je, da ni rezultata. To hoče vreči. Se je tudi nek tak osebni škandal, če bi se res zgodil, ne odnese nujna politika. Poglejmo tist primer Clintona. Tam je bilo jasno, za kaj gre. Pa je bil znova zvoljen, če se prav spomnim celo. Tako da tudi treba biti previden. Je pa res, da pa ko gre za... Eno je intimen škandal, eno je pa zloraba oblasti, ne? Tu pa je treba biti previden, ko gre za neka pravila, se jih spoštovalo ali ne, in za obveščevalno službo, ali se je zlorabila ali ne. Zato pa imamo nadzor in je prav, da se upravi. Ne sme se pa stvari skrivati in prikrivati medijih, ti si mi je pa absolutno narobe. Je pa res, da pretiravati pa dejansko ni dobro. To, da za vsak slučaj, pa vsako slučaj mora vlada že odstopiti, to pa je prevečno. Kakšne stvari pa so že take, da bi vlada mogla odstopiti, če dela narobe? Ne vem, morda je... Vlada bo odstopila in padla takrat, ko se bojo noter tako daleč sprli, da se bojo ali povezali z Janšo, da on prevzame oblast, ali pa šli na predčasne volitve. Zaenkrat pa teh znakov ni. Tako je, ampak recimo na našem portalu smo že cel teden pišemo o famoznih 74,5 milijona, ki jih je Računsko sodišče ugotovilo, da so oziroma bodo nesmotrno porabljeni, namreč, če bodo res nesprotno porabljeni, so že vnaprej napisali, da ni jasno določenih ciljev, da se ne ve, kakšni bodo rezultati in tako naprej. Poglejmo prispevek na to temo. Prejšnji teden je slovensko javnost razburila novica o nenamenski porabi davkoplačevalskega denarja. Računsko sodišče Republike Slovenije je v revizijskem poročilu namreč ugotovilo, da sta Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti ter Ministrstvo za zdravje samo za študije v zvezi z dolgotrajno oskrbo najbolj ranljivih skupin slovenskega prebivalstva namenili kar 74,5 milijona evrov, kar je absolutno preveč. V časovnem obdobju, ki ga je zajelo revizijsko poročilo, je bila na pristojnem ministerskem mestu prav Anja Kopač Mrak, kar je dovolj zgovorno samo po sebi.
Neustreznost načrtovanja in medresorskega usklajevanja se kaže tudi v dejstvu, da vlada ni natančno določila in razmejila nalog in pristojnosti, za katere naj bi bilo odgovorno vsako od obeh ministrstev. Ne samo to. Ministrstvi pri pripravi predloga o dolgotrajni oskrbi niste ugotovili niti slabosti oziroma pomanjkljivosti sedanjega sistema socialnega varstva, kakor tudi niste izračunali, koliko sredstev bi bilo dejansko potrebnih. Računsko sodišče se je obregnilo tudi ob nejasnost virov financiranja storitev v okviru nove ureditve. Ministrstvoma ni uspelo natančno določiti niti vsebine projektov in pričakovanega učinka izvedenih projektov na novo ureditev dolgotrajne oskrbe, nekateri projekti pa v načrtovanem obdobju sploh niso bili izvedeni. Na obe ministrstvi smo poslali novinarska vprašanja glede vseh, ki so bili plačani za raziskave, koliko denarja natančno je bilo izplačano in po kakšnem postopku je potekala izbira tistih, ki so opravljali študije. Odgovori so bili pričakovani, šlo pa je za tipično prazno besedičenje in napotitev na drugo ministrstvo. V praksi tako zopet vidimo, da tisti, ki se razglašajo za socialno najbolj pravične, so v resnici tisti, ki ranljivim največ vzamejo in jih potiskajo na obrobje slovenske družbe. Ja, dolgotrajna oskrba starejših je resen problem, namreč naša populacija, tudi ne samo v Sloveniji, se stara. Temu je treba namenjati posebno pozornost, ampak 74 milijonov nameniti zgolj za projekte, za neke študije, ne, je pa že na prvi pogled nehigienično. Ne. No, to bi bilo zelo fajn, če bi bilo to Kitajska, če bi bili mi Kitajska ali pa ZDA. Ne. Za eno tako veliko državo bi najverjetneje to primerna vsota. Ne. Za nas je pa to že sama ideja o temu, trikrat večji škandal, kot ono, ko smo se prej pogovarjali. To pa je resno razmetavanje denarja, resno posledice, ima mnogo hujše posledice, kot ono, tema, ko smo prej pogovarjali se, ne, ki je lahko sporna, ta ima pa hude posledice. 74 milijona namenja za to, s katerim bi ti lahko zgradil že kak dom, pa že kjera stvari rešil, pa, ali pa plačal z ne vem koliko časa. To je noro. To je skrajno noro. Že sama ideja je bogokletna. In jaz mislim, da to pa je stvar, za katero bi se pa treba resno pogovoriti. In resno postaviti se tudi, kaj, ni to samo, kakšne so, ali imaš neke efekte. Ampak že sama ideja, da sem jaz gospodarstvo, jaz tega tako odpustim, ki mi to naredi. Meni je stvar še bolj neverjetna. Ne? Zdaj, računsko sodišče opozarja na to, da so vladi ob nekem resnem problemu, ki bo v prihodnosti starejšimi, kar mediji provladni kaj naprej opozarjajo, strašni problemi, treba je za to poskrbeti, ne? So v prejšnjem mandatu naredili, in to gleda računsko sodišče, nek velik projekt transformacije, da bojo iz ministrstva, in so iz ministrstva za delo vzeli 12 uslužbencev in jih predstavili na ministrstvo za zdravje, kjer je Miloka Kolar-Celar itak imela strašne probleme, ker ni znala nobenega svojega problema rešiti. Ne? In zdaj računsko sodišče je to pogleda, tole ne, za reformo, ki so jo naredili in pove, da oni enostavno ne razumejo, kaj so s tem hteli doseči. Da niso nič boljše, da je zdaj še slabše kot prej. Ne? Ne znajo niti na vladi pojasniti, ne, katere cilje bi pa naj zdaj s tem nove dosegli. Ne. Točno obratno, ne bojo. In potem pa so pa te številke, kako velikanske vsote ne, so bile za obe ministrstvi predvideni zgolj za študije o tem, kaj bi naredili, ne kaj, bo, kaj res delajo. Ne. Zdaj, so te študije izvedli ali ne, ni čisto jasno iz tega poročila računskega sodišča, to je pa spet dodatno neverjetno, ne, da vlada teh stvari ne pojasni. Če imajo resne projekte, ki jih računsko sodišče vidi in pogleda, ki prav, da pogledajo, ne, je pa moram povedati, zakaj pa te projekte imajo. Vem, da ja projektov ne delajo krtko, zato da bojo revizori jezili. Ne baš nekaj je za tem. Ne. In tu se zdaj nekdo zelo spreneveda. Ne, gre pa za javno denar in to za velike vsote. Zdaj živimo trenutno v nekem času spona, še vedno, sicer je malo zdaj, malo so že težave, ne, ker se zadnje napovedi krčijo, ne, ampak slej bojo prišli tudi računi. Ne, in to tu bi jaz zahtevo več pojasnil. No. No, se to sem hotel reči, zdaj iz vidika tega, če je glih oddaja, kdo vam laže. Ne? Nesporno, tudi po zakonu, ne, so ministrstva dolžna odgovarjati na novinarsko vprašanje. Sicer mi tako svojega dela ne moramo opravljati. Na zelo jasna vprašanja, koliko je porabljeno, katere so podpisane pogodbe, kdo je izvajalec na koncu koncev, ne, dobimo eno klobaso, ki se zaključi na koncu, obrnite se na drugo ministrstvo in od drugega ministrstva podobno. Se pravi, nobenega konkretnega odgovora.
poskuša se povedati, se ni bilo še vse porabljeno. Ne? Ampak povejte, koliko, kdo, zakaj, kako je bil zbran. Kdaj bo? Ja, pa na koncu koncev, ne? Kaj se bo s tem doseglo? Ne? Jaz bom se vsem, gledajte, kako boste vi pogledali, če boste vprašali ekonomsko fakulteto, boste vprašali zdravstveno fakulteto, boste vprašali fakulteto socialno delo, vprašate lahko Deloitte, lahko vprašate vsak od njih, koliko stane ena študija taka, pa ne boste skupaj nabrali, če boste vsem dal delali te vsote. To je vsota, ker je normalna ena študija, ki na ekonomski fakulteti dela, je tam do 100 jurjev, recimo, ne? Načeloma, koliko sem jaz svedel to, ne? Ali pa, oziroma, večinoma celo manj. Deloitte pa ostali, pa PricewaterhouseCoopers pa ti naredijo draže, ampak tudi približno ni tako. Ne? Ker dela več benchmarkov. Jaz si ne znam razložiti, kaj se dogaja v glavi človeka, ki je pripravljen denar, ki je namenjen za to, da bo ljudje boljše živeli, ne? Da boš poskrbil za neko pomoč, nameni za temo. Verjamem pa, da so ful dobro poskrbeli za starost tisti, ki bodo te študije delali. Ja, zagotovo. No, zagotovo še tudi... nekaj je. Ne? Problem je tudi v tem, na kak način sploh država proračunsko posluje. Se zdaj ravno v ponedeljek bo premier predstavil skupaj s finančnim ministrom memorandum, začela se bo razprava o proračunih 2021. Ne? Ampak pri teh ne, projektih, o katerih jih preverja računsko sodišče, mi vidimo, da je to v parlamentu zapravo blef. Mi pojmo, nimamo, zakaj gre denar. Se ne da ugotoviti. In tudi poslanci nič ne vejo, kaj sprejemajo. Tudi računsko sodišče, da je dejansko, mislim, niso mogli čisto ugotoviti. Se tam so neki odzivi potem ministrstva in stvari niso jasne. To pa ni v redu. Ne? Pri denarju stvari ne morajo biti takšne, da so nepreverljive. Tu se stvari morajo dati preveriti. Kdo dobi, kaj dobi, kako dobi. To pa ni šala. No? In z tega vidika je treba biti pozoren. Ne? Se pogovarjamo tudi o velikih vsotah. V proračunu je neka postavka, ne vem, 24 tisoč doplačila letno za predsednika republike bivšega Kučana, ne, edinega, ki to dobiva, za tisto pokojnino. 24 tisoč evrov, ne, taka vsota. Tu se pa pogovarjamo o 74 milijonih. To je noro dosti. Pa ne moramo vedeti, zakaj gre. Ne, se mogoče ni vse za študije. Pa niso dobro pojasnili. Tudi računskemu zališču ne, ki je za to narobe zapisalo. Mogoče pa danes mislijo s tem zgraditi cel kup, ne vem, teh domov za ostarele. Ne? Ampak računsko sodišče je narobe razumelo, mi narobe razumemo, očitno nekaj narobe s sistemu. Ne? Iz tega denarja se zagotovo nič ne bo gradilo. No, še en tak izgovor ministrstva je, ki se meni osebno zdi katastrofalen, saj bo šlo samo 11 milijonov iz našega proračuna, ostalo pa iz evropskih sredstev. Ne? Sej, evropski denar je naš denar, ne? Dajte, mi s tem denarjem lahko zalaufamo novo Adrijo. Lahko naredimo, ne vem, kaj še se stalo. Vsak, ki se malo spozna na finance, mu je se jasno tukaj. Ne? In vi ne boste našli upravičila za Getanska. Evropski denar, naš denar, mi bi lahko mi namreč dobimo določeno soto, ki bi lahko uporabili za kjere druge stvari. In s tem denarjem bi lahko naredili trajno skrbo, bi lahko spostavili neko novo službo. Ljudje bi lahko delali par let za ta denar. Pa se, mi se pa pogovarjamo za neke študije. Gledajte, jaz mislim, da tukaj nekdo ni glih gladek. Ne? Res ne morem, ne vem, kaj ne rečem človeku, ki nameni 74 milijonov za študije. A res ne vem, kaj ne povem. In zato ne bi želel več naprej komentirati to, razen to, da take ljudi je treba pa resno postaviti pred odgovornost in to kazensko. Zakaj kazensko, ne? Ker tukaj, tu se gre za očitno namerno zlorabo uporabo denarja, ki ga ti sicer nikam daš, nekdo nekaj kao naredi, ampak je popolnoma nesmotrnost, ne? In ali smo mi res tako bogati, da si lahko to privoščimo? Ali lahko vi razlagate, mi se pogovarjamo vse tem, pa vi pa državni denar mečete 74 milijonov za nekaj, kar bi lahko, ne vem koliko časa, zakaj vse bi lahko služili? Jaz bi moram najprej komisija za nadzor javne finance enostavno povabiti odgovorne in jih vprašati, zakaj pa je to bilo, komu je šel ta denar, kaj se je resnici s tem delalo. Ne? Te stvari se dajo tudi preveriti. Mi je vse, gledaj, za študije ne morem najti odgovora. Kako to hoče reči, Anže Logar, ki vodi to komisijo, bo imel kar nekaj dela, če bo odprl to. Mislim, da je že napovedan sklic komisije, ki bo to preiskovala, ampak morda, preden zaključimo to temo, tudi podobna zgodba o tem, noben od velikih medijev ni pisal ali pa poročal, ali sem pa morda jaz pregledal, ste morda vi opazili. Celo malo je bilo v nuklearki, ker je podoben primer s tem, da tam je brez razpisov šel pa denar državnega podjetja. Ne? Isto, 10 milijonov ali še več za študije v 10 letih ali bi delali drugi blok. In potem računsko sodišče pove, da so te študije 10 let delali zato, ker se vlada ni nič odločila.
Ne? In so delali stokrat študijo, zato da bi se vlada odločila, vlada se pa ni odločila, mislim, zapravljena denarja. Tam je druga zgodba, ne, pri takih študijah. Pri takih ti moraš delati več te študije, zato ko študija ima omejen rok trajanja. Ne, pri tem, ne, ko delaš ti projekt. In velja za določen čas, potem moraš pa na novo reči študijo. Ne. Tako da zdaj, lahko v tem primeru celo upravičeno šlo. Ne. Ampak če nekdo naroči, da se nekaj naredi, ne, pa da se bo postavila študija, potem se pa ne pele naprej projekta, je pač problem na unemu. Če se je vlada odločila in to je prva Janševa, da bo gradila drugi blok, ne, in je bila to odločitev več čas do zdaj veljavna in še vedno je. Ne. V tem času pa so vlade blefirale in seveda niso nič na tem delale, podjetje državno, ki pa za to je, pa je več čas delalo, kot da se to gradi, ne, pa imamo problem. Britka mora povedati, kaj bi rada, ali bomo to delali ali ne bomo. In če se je Pahor pač odločil, da bo rajši investiral državno prihodnost v umazane rudnike, ne, in v to termoelektrarno, kar je naredil, ne, in se je takrat pač na nek način odpovedal nuklearni ali pa bolj čisti energiji, ki bi bila sončna ali pa nekakšna tovrstna. Ne. To pač je, ne, ampak tega na meni ni povedal. In to podjetje je ravnalo, kot da pač se je na vso moč trudilo, kot se pač trudiš. Ne. To bojo, ni razumno. No. Ja, dragi gledalke, dragi gledalci, zagotovo se zelo trudijo za ta denar, bi se še marsikdo. Kakšni so rezultati in zakaj je temu tako, pa po kratkih oglasih. Dragi gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni nazaj v oddaji Kdo vam laže. Moja nocojšnja gosta sta Miloš Čirič in Peter Jančič. Nekaj tem smo že odprli, od takih, ki so zelo drage, do takih, ki so zelo sporne. Zakaj je temu tako, pa seveda je glavna posledica po moji oceni ta vlada, 6 strank v vladi, praktično nemogoče se je karkoli dogovoriti, verjetno se je stalno treba nekaj trgovati, nekomu nekaj dati, konkretnih rezultatov ni in to se vidi tudi na odgovorih Marjana Šarca v državnem zboru. Poglejmo prispevek. Poslanci so na seji državnega zbora postavljali vprašanja predsedniku vlade Marjanu Šarcu. V ospredju je zagotovo nedavni odpis dolgov družini Janković, kjer je iz poročanja vseh medijev jasno, da je šlo za fiktivnega upnika. Zvonko Črnač iz Slovenske demokratske stranke je predsednika vlade vprašal, kaj bo naredil za to, da bo Slovenija res pravna država, da ne bodo rubili revežev za nekaj centov, političnim vplivnežem pa odpisovali milijonskih dolgov. Smo pravna država ali država prvo in drugorazrednih je zanimalo poslanca Črnača. Ali sta torej podjetnik, ki mu davkarija zaradi nekaj 10 neplačanih obveznosti nemudoma blokira račun in zarubi sredstva in podjetnik, ki izhaja iz znane in politične aktivne slovenske družine leve politične provenjence, pred zakonom po vašem mnenju enaka? Šarec je odgovoril s floskulami, češ moja vlada ni nič kriva za takšno insolvenčno zakonodajo. To drži, a vprašanje je bilo, kaj vlada dela, da bi takšno stanje odpravila. Šarec ni znal jasno odgovoriti, dejal je le, da ministrica Katičeva nekaj pripravlja. Kaj in kdaj bomo ugledali ta nekaj, ni povedal. Je pa potožil, da se ljudem res zdi čudno, ko gledajo takšne dvoličnosti. Državljanke in državljani težko razumejo, če nekomu rubijo hišo za 100 evrov, drugemu pa za toliko in toliko milijonov se seveda nič ne zgodi. Na vprašanje, kako bo vlada preprečila anomalije, je Šarec dejal, da se jih ne da, da pač popolnega zakona ni. Anomalije se pa seveda vedno dogajajo, ker je tudi prisoten človeški faktor. Pa tudi premalo inšpektorjev je na določenih mestih, pa tudi ljudje so na mestih, kjer se bojijo odločati in tako naprej. Prav enako vprašanje je predsedniku vlade zastavil poslanec Reberšek iz Nove Slovenije. Ta je od premijeja zahteval, da natančno pove, kakšne ukrepe pripravljajo in kdaj bodo dobili poslanci predloge zakonov na mizo. Kdaj in kako boste oblikovali predloge sprememb insolvenčne zakonodaje, ki bodo take prakse oškodovanja upnikov in zlorab v postopku prisilnih poravnav onemogočile? Šarec ni odgovoril natančno, spet je ponovil, da ministrstvo pripravlja ukrepe. Kakšne in kdaj bodo, ni povedal. Na to pa sta se počila še poslanec Levice Vatovec in Šarec, kdo je večji socialist. Vatovec je Šarca obtožil, da dela samo v škodo revnih, Šarec pa se je pohvalil, koliko daje vlada za socialo. Naj pa uvodoma seveda pojasnim, da bo vlada v letu 2019 za socialne transferje porabila predvidoma 155 milijonov evrov več, kot jih je porabila v letu 2018 in 190 milijonov evrov več, kot jih je porabila v letu 2017.
To, da vlada vali milijone v socialo kljub rekordni zaposlenosti in gospodarski rasti, je lahko k večjemu fiasko za državni proračun. A to Levice ne zanima. Oni bi plačevali svojo volilno bazo z denarjem drugih. Šarec zaenkrat še ni tako zmeden, a tudi on dviguje socialne piškotke večinoma tistim, ki si jih ne zaslužijo. Predsednik vlade torej ni povedal nič novega, le da delajo in da nič ne obljublja. Kdaj bo z njegove strani prišel kak resen ukrep, pa je zaenkrat še skrivnost. Ja, če se ustavimo pri tem dvigu socialnih transferjev, ki rastejo dejansko ob gospodarski rasti, najnižji brezposelnosti, zanimiv je bil včerajšnji tweet iz Twitter profila vlade, ne, tukaj nekaj ne štima. Ne. Tudi Marjan Šarec se obnaša, kot da sploh ni predsednik vlade, da je pač govori o nekomu, da to govori nekdo, ki nima nobenega vpliva na nič. To bi po enem letu moral se nehati, ne? Za zelo preprostega razloga, ker se ti ne moreš dolgo časa zgovarjati, kaj je bilo pred tem. Ne? In po enem letu si stvari videl, pripravo, moraš imeti zdaj začeti delati, ne? In moraš imeti tudi rezultate. Ne? Ker če ne, je vprašanje, razumeš, čemu služi vlada. Ne? A vlada služi samo zato, da jo imamo, ne? Ali vlada služi zato, da nekaj ureja. Ne? In seveda, če tega premal, ne, vse nekaj stvari je bilo. Ne. Recimo, meni je zelo všeč ta oprostitev davka na regres. Ne. Sem bil zelo vesel, ne, pa še marsikdo do nas, vsi med nami enako. Ne. Se pravi, da ni čist nič naredila. Ne. Ampak ali je to dovolj? Ali bi lahko naredila več? In kaj so tiste stvari, ki nas pripravljajo nas do obdobje, ki dogajajo? Ker veste, ena stvar je, da ti zdržuješ neko stanje, kot je. Ne. Ampak če zdržuješ status quo, v resnici propadaš. Ne, zato, ker razmere se spreminjajo in mi se bi morali pripravljati na te razmere, zdaj pa, ali se to kaj dela, noben ne ve. Ne? Vsi samo poslušamo, da se nekaj dela. Ne? Ker spet, ne, v prispevku ste omenjali fiktivnega upnika. Ne? Fiktivnih upnikov ni. Tega legalist ne morem sprejemati. Ne? Upnik, ki kupi terjatev od nekoga, ni fiktivni upnik. Je upnik. Če tudi je to javno podjetje v lasti je občine, kjer si župan. Je popolnoma vsen, ampak če ti gledaš noter, ne, pogledajte, avstrijska heta je prodala svojo terjatov. Za njeno terjatov, ki je proda, ne, mora soglasje dati avstrijsko finančno ministrstvo. In ona preveri vse ostale stvari, ali stvari v redu ali ni. In ona preveri, ali bi lahko dobila več, če bi ne bi prodala ali ne. Zdaj, po kjeri ceni, kako, to je zdaj druga stvar, kako je prodala, ampak je prodala. In te je treba zelo, zelo paziti na eno stvar. Mi, ko obsojamo ljudi, ne, moramo na eno stvar zmeraj paziti. Ne. Ali je to splošen primer, ker to lahko povela za vsakega. Lahko rečete, da kdorkoli, kjer stvar bo kdaj odkupil, je to goljufija. Ne. Odkup terjatov je popolnoma legalen posel. In se dela posod po svetu, normalnem, ne, in to je normalna stvar gre. Seveda je pa treba paziti, kje bi mene skrbel, če bi se kjer upnik pritožil. Ampak, deva tukaj, če nima vsak možnosti biti župan lastnika tega podjetja, ki je kupil, se pravi občine, ki je to kuplo in to podjetje se ni pritožilo. To pa že malo diši po čudni zgodbi. Tam je zelo malo tega. To, kar je županov, tiste znesek od tega je minimalno. Zdaj je ravno to v medijih, da so javna podjetja prodala drugim terjatve, da se ti potem pojavijo, da se ne vidi, da so javna podjetja, ki so v resnici pod nadzorom Jankoviča. To je minimalni znesek na vse ostale stvari. Vse javne, ki smo pogledali, ne, je v resnici zelo, zelo malo. Jaz sem se zdaj res tem malo boječ okvarjal, ker se stvar začela razpravljati. Ne. In dejstvo je, da noben od velikih upnikov ni imel nič pritožbe. Ne. In tukaj je treba tako gledati. Seveda, lahko pa rečeš, če ti ta zakonodaja ni še, če pa spremeniš, ne? Jaz bi nekaj rekel, nekaj bi upozoril. No? Zdaj, ko premijer tukaj govori o slabi zakonodaji, ne? In to je priznal javno, da ni dobro in da bojo probali pripraviti. Ne? Je to težko uskladiti s tem, da so pa ravno kar enega od največjih strokovnjakov za to področje, ki so ga pošiljali tudi v Makedonijo, te iste stranke imenovali za podpredsednika Vrhovnega sodišča. Na najbolj častno funkcijo. Ne? Ljudi, ki so to zakonodajo delali, nagrajujejo z visokimi položaji, no, in to vse. Noben ga nič ne kritizira, krati pa govorijo, da je ta zakonodaja za nič. No? To meni ne gre skupaj. To je podoben problem kot pri teh vprašanju sociale, kjer zdaj Levica strašno protestira, ne? In tu ima problem vlada. Kaj pa je tukaj v ozadju? Ja, oni sami so socialne ugodnosti, ta vlada pa prejšnja, zelo povišali. In to v času gospodarskega vzpona. Ljudje so se normalno odzvali.
Če ti vlada ponuja, vse živo zameš, zakaj pa ne bi? Ne? In zdaj imajo in to so, zakaj so to delali? Zato, ker rabijo levico v koaliciji, ker drugače ne morejo vladati. In levica zdaj seveda na ves glas peni in pije, da premier laže in vlada laže, to so tudi parlamentu zdaj delali in zahteva, da se da še več te njihovi volilni bazi. Ne? In tu imaš Šarec velike težave in ta vlada. Ampak vse so oni sami se odločili, da bojo šli v to koalicijo in to oni delajo. Ne? To pa je na nek način ne fair do ljudi, ne? Da nekaj kritiziraš, krati pa ljudi, ki to delajo, nagrajuješ. Krati pa je to tvoja lastna politika v resnici. No? In tu je tudi padel neko v past premier, ne? Tudi ko se je spravil na SDS. Ne? S tem je samo potrdil to, da je v resnici, on prihaja iz te iste pozitivne Slovenije, ki je to uzakonila za to, da bi rešila svojega predsednika Jankoviča, on je bil takrat član te stranke in še danes se s tem rešujejo. Zdaj sicer se zapletlo, ne? Zapletlo se je na sodišču, ker se je nekdo pritožil, to bomo videli, kaj se bo zgodilo. Ja, ampak če gremo glih na to vlado, na to deljenje socialnih bombončkov in tako naprej. Zdaj le, mislim, da sem zasledil danes ali včeraj, nemška gospodarska rast napoved za letošnje leto padla na 0,5, naslednje leto težko, če bo 1%. Mi pa še zmeraj temeljimo na ocenah praktično nerealnih, ne odzivamo se, proračun se pripravlja na bistveno višji gospodarski rasti, pa te socialni transferi, ki so se povečali, ki so se podarili ljudem, ne, se niso samo za letos. Ne. Tudi za prihodnje leta, ko bo res kriza, ki jih bomo rabili, bistveno več, če se podvoji brezposelnost. Zdajte, minimalna plača, ki je ena od pomembnih sprememb, ker je v osnovi lahko pravilna, v tem času zakaj? Če bi naredil še nekatere druge ukrepe, ki so manjkali zraven, ne? Ampak zakaj je pravilna? Zato, ker podjetje prisili v prestrukturiranje. In podjetje bi se moralo prestrukturirati. Ena se, recimo Iskra se prestrukturira, pa še na par drugih se prestrukturira, se gre. Seveda to bo imelo posledice za vse nas. Prestrukturira se tudi Novartis, ne? Ja, in pravilno se, pametno se prestrukturira. Ne, nam to ni všeč. Ampak, gledajte, tako se to dela. Ampak zakaj pa mi lokalne šampinjone ne, odganjamo stran, namesto da jih omogočamo? Veste, to, ko se ukinite vi olešave ne, za razvoj, pa ko ti ukineš to, potem seveda kaj naredi? Da on bo praktično naredil. Ne? Kaj bo naredil Krapovič? On ne bo gradil nove tovarne v Sloveniji. On bo v nekem drugem postavil. In tukaj morate vedeti, vse so to neke posledice, vse imajo odločitve, imajo posledice. In tudi prej, ko smo se prej pogovarjali, niso strokovnjaki krivi tisti. Ne? Strokovnjaki naredijo to, kar jim politika da okvir. In je politika rekla, tako hočemo imeti zakonodajo, strokovnjaki so tako napisali. In je to čisto ok, samo politika mora razumeti, zato pa jaz vse strdim, da naš problem ni to, da nimamo mi politiko, mi imamo nekatere celo preveč dobre politike, ali rjavc. Veste, kaj nam manjka? Državniki. Jaz bi sam še nekaj opozoril, no, da se mogoče to gleda preveč ljubljanocentrično, te probleme. In to se že dolgo počne. Ne? In se ne upošteva, da država ni samo bogata Ljubljana, in da je še iz časa socializma marsikaj zraslo po državi, kar je bilo narejeno na te druge bolj revne dele. Ne? In je bilo kup nekih podjetij, kjer so bile plače iz časa socializma izjemno nizke, ne? Ampak so ljudje preživeli, ker so zraven imeli zemljo, ne? Kmetje pa to. In je to bilo dodatno. Ne? Z temi ukrepi zdaj, ne? Smo vsa ta podjetja že do zdaj v glavnem uničili in še bolj jih bomo do konca. In tega ne bomo nikoli več pobrali. Ne? Teh podjetij, ko so enkrat uničene, ko umrejo, tudi ne moreš preobraziti v nekaj, kar bi bilo boljše. Za kjer ukrepe to misliš? Kjer ukrepe misliš? Zdigovanje minimalne plače. To je najbolj prizadelo točno ta podjetja, ki so vedno živela na tem dumpingu. Ne? Da so v bistvu prodajali na izjemno nizki ceni delovne sile izdelke Avstrijcem pa Nemcem in Zahodu. Ampak kako se bo naše gospodarstvo prestrukturiralo? Imamo izredno visoke obremenitve gospodarstva, tuj kapital ne želi prihajati v Slovenijo, ravno obratno, zaradi slabega poslovnega okolja jo zapušča. Se pravi, kaj na koncu bomo samo še državna podjetja postavljali? Ni glih res, da noče prihajati. Ne? Če beži, recimo, Novartis beži. Ne? Ne morate po enem stvari ocenjevati, ne? Zato ker to so vsem drugačne gledati. Problem imamo mi v temu, ne? Da to ti narediš karkol za od trave naprej, od zemlje naprej, da zgradiš ti nekaj, pa tukaj so pri nas postopki absolutno nenormalni dolgi. Ne? In to je glavni problem, ker on, ko ti se z njim pogovarjaš, ko ti začnemo mi debatirati, koliko časa traja neka stvar. Glejte, on, glejte še na Magni, ne? Ki se je dejansko cela državna operacija trudila, da je to trajalo do nezaveste. Ne? Pri nas postopki, ki trajajo manj kot 2-3 leta, jih ni skoraj da.
Kdo pa mislite, da bo investiral, se bo odločil pa 2-3 leta čakal? Tega nimate. In kjer, zato mi tudi nimamo investicij. Ne? In to je naš glavni problem. Ne tisto. Ni to res, da tuj kapital ne bi hotel. Jaz imam teh precej pogovorov, ampak ko se mi pridemo na praktično, tis hip, vse se mi fino pogovorimo. Ja, ampak poslovno pa pripeljem, okolje je slabo, ne? Ja, poslovanja so nemogoče. To bi morala država narediti. Ona se pokvarja s stvarmi, ki so. Glejte, spet banalna zgodba. Ne? Ta zaposlitev na unem ne, je problematična, lahko potencialno recimo, da je problematična, ampak nima nekega efekta. To, kar se zdaj pogovarjam, polni 74 milijonov, ima pa hude, hude posledice. In te posledice namesto, da bi se kvarjali, to delajo državniki. Državniki gledajo, pogledajo, kaj ima efekt, kakšne so posledice in se ukvarjajo s težkimi problemi. Zato, ker ima dobre efekte. Ne? Če se pa ti ukvarjajo z drobnimi stvarmi, pa kaj, seveda so vsi vedeli, če bomo regres dal ukinili, da... Ja, bomo vsi veseli. Bomo vsi veseli. Ja, jasno, da bomo vsi veseli. Daj mi še malo denarja, jaz sem takoj za. Daj mi še malo postavo. Smo dali za socialo, ja, super. Ta ukrep ni, kako bi rekel, uničil nobenega podjetja, ki ni bil obvezen. Ne? Ko gre za regres. Tako regres je z tega vidika imel po mojem manj slabih posledic. Imel pa davčno za državo neke posledice, to pa gotovo. Vse so posledice, kaj god delate, ampak problem je spet ne, nekaj. Mi bomo se morali enkrat odločiti, kaj dejansko hočemo narediti. Ne, zdaj sta dala idejo Marjanu Šarcu za naslednje poslansko vprašanje. Spet bo lahko povedal, kaj vse bi morala vlada narediti. Ne? Nekako tako bo rekel, bi bilo treba boljše poslovno okolje, pospešiti gradnjo in tako naprej, ampak del kot od tega po enem letu Marjan Šarec ni prišel, ne? Kaj vse bi bilo treba? Če bom zelo enostavno napravil, ne? Ete, zmeraj me odvisno vse od prvega človeka. V vsaki firmi je važno, kdo je prvi človek. V vsaki stranki je važno, kdo je prvi človek. In vse posleti je važno prvi človek. In vam dal primer takšen, kakor vsi ve, znajo zdaj, ne? Nova Ljubljanska banka. Imenovanje Blaža Brodnjaka za predsednika in to je pomenilo radikalno spremembo filozofije in dela. Ljudje delajo, ampak oni zmeraj gledajo prvega. In, ko je on, in to velja vse. Zdaj si pa pogledajte, kakve ljudi imenujemo na mesta različna. In če vi napačnega osebo dajete, če gledate, ta je naš potem, ne pa kuk je dejansko sposoben, potem imate problem. In mi imamo resen problem. Mi imamo neresen. Ta je hud, hud problem. Zdaj, nekako oddaja se bliža koncu. Gospod Jančič, za konec, vaš pogled ne samo na to afero, ki je zdaj seveda za ljudi najbolj zanimiva, čim gre za neka intimna vprašanja, je to ljudje zanimajo in klikajo, ampak generalno na to dogajanje v vladi ne kaže, da so zelo usklajeni, drži jih. Mislim, jaz imam občutek, da se vsako jutro pogledajo, ne bi še šel na volitve in prenesejo te spore. Kaj mislite, da se bo dogajalo zdaj ta jesen, prihodnje leto? Tu se strinjam, da ljudi zelo pritegnajo te človeške stvari, kar je človeško, da pa so pomembne, dosti bolj tiste dolgočasne, recimo državni proračun, ki je pred nami, kjer morajo zniževati neke stroške, pa se strašno težko dogovorijo, da bi jih znižali tam, kjer bi bilo dejansko zelo logično. Ne? Če imaš znižano brezposelnost, je pa res čudno, da ti zelo rastejo stroški za brezposelne, ne? Kaj je dosti manj, ne? Ampak teh stvari ne morajo urediti. Ne? In tu, ne, tu bojo velike države. Zdaj imamo proračun v parlamentu, v njem se bo začela razprava in tu bojo konflikti, predvsem pa bojo realnih vprašanjih, ne, točno takšnih. Ne. Kdo bo dobil več, kdo bo dobil manj in znotraj se bo po mojem ta vlada zelo težko kaj dogovorila, zato nekih sprememb ni pričakovati. To samo po sebi še ni katastrofa. No. Jaz upam, samo ne bojo sprejemali odločitev, ki bi imele dolgoročno slabe posledice, to so pa recimo take, kakršnim smo že bili priča, ne, ko so dovolili zelo velik dvig plač, tako je na začetku mandata, kar so potem mogli reševati z rebalansom proračuna, pa tudi letošnjem proračunu se pozna, to pa zelo težko popravljaš. Ne. Taka popuščanja imajo dolgoročne posledice, ki se izidejo, če se bi vzpon res nadaljeval, ampak za zdaj kaže, da se ta vzpon že ustavlja, ne, in tam pa bo pol velike težave. Samo imate zmeraj možnosti tako, ne, a se ukvarjate z plačami, pa se ukvarjate z omejevanjem, pa kako boste kje šparali, pa tako dalje, a se pokvarjate z tem, na drugi strani, kako boste kaj povečali. Kako boste povečali prodajo, kako boste povečali proizvodno, kako boste pritegnili, kaj boste tu naredili. Če mene vprašate, je mnogo enostavnejša stvar, gleda, da bi mi naredili okolje, ki bi bilo spodbudno, da bi privabljali. Zato, ker mi ne bomo nikoli mogli tekmovati z nizko delovno silo. To nimamo šans. Poglejte, mi imamo
robotiko, ful dobro razvito. Hvala Bogu, da je sikavo, da so naredili pa to, kaj počivavši pa ostali, ki so tam postali naredili. Ne? To je zame res kaj pa dolje za to, da so šli. In še bi morali to razširiti. Ne? Imamo fantastično, smo na, na te blockchainu, pa na, pa na teh, tako te digitalne tehnologiji. Namesto, da bi te stvari mi spodbujali, mi smo lahko svetovna prestolnica tega. Če bi se resno postavili. Bi morali prilagajati, narediti se pravi... Ampak bi rabili te pravega vodjo, kot ste rekel. Ja, vse je v vodi. Glejte, če se mi zdaj pogovarjamo, mi smo tukaj, danes je tukaj pet sedi za mizo. In vsak samo govori, kaj bi rad. To se ne bo nikoli zmenili. Ker bo vsak svoje postavo. Prvi mora reči, ok, dajmo se zmeniti, kaj je naš cilj. Zakaj mi kot vlada obstajamo? Kaj hočemo doseči rezultat? Potem se dajmo pa zmeniti, kako bomo dosegli to na tvojem področju, tvojem področju, tvojem področju. Ampak najprej treba vedeti, kaj hočeš. Samo za konec, bo Levica podprla proračun, bo glasovala proti ali bo ne podprla ga tako, da ne bo naredila nič? Vaša ocena? Jaz mislim, da ali bo glasovala proti ali ne, proračun bo šel čez. Vaša ocena, gospod Jančič? Proračun sploh ne potrebuje Levice, ker rabi navadno večino, lahko se zatakne pri zakonu o izvrševanju proračuna, ampak na koncu bodo tudi tisto speljali. Pa tudi, če, če ne, država mora delovati, tudi če ne bodo glasovali, bo delovala na nek način malo bolj, bolj še pa bo, ne. Denarje za investicije pa tako praktično ni, ne? Denarje je zdaj v resnici relativno dosti. Tudi v tem proračunu ga načrtujejo bistveno več, kot so ga pred dvema letoma ali pa lani porabljali zaradi te gospodarske rasti. Ne, smo še vedno v dobrih časih, zdaj ni težko vladati. Prav problem bo, če se to obrne. Ne. Zdaj tudi lahko govorimo o takih projektih, kak bi rekel, raketne znanosti, tako pa vsega je, mogočega je, pa treba biti tu malo previden. Ne. Slovenci nismo narod, kjer bi bili vsi sami znanstveni, ker morajo tudi drugi kaj delati, ne samo tile. Ja, zato bi morali legalizirati marihuano. Podmoz za to, da bi imeli za zaposli, da bi lahko delati kmeti in podeželje imelo enake možnosti. Ne zaslužijo. Okay. Če je samo legalizacija marihuane v tej državi, edini problem ga lahko zelo hitro rešimo, ampak mislimo potem... Štavljati smo bolj za alkohol, ampak koliko je. Naj bo denar za ljudi. Definitivno o tem, kar smo govorili, je veliko stvari za rešiti. Spoštovana gosta, hvala za vajne komentarje. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, nekaj smo vam razkrili, kaj so lagali, nekaj tem smo odprli. Vidimo se prihodnji teden ob isti uri. Hvala lepa in lahko noč.